Draga dame in gospodje, hvala, to je bilo vse, kar zadeva tretjo dirko državnega prvenstva, danes tukaj v Kidlu. Imejte se še naprej lepo, izkoristite lepo ta praznični večer in pa predvsem naj čim prej mine ta skrajšan delovni teden. Sicer pa za konec še eno obvestilo in sicer vračilo transporterjev. Ruj, zdravo! Prosimo, da vrnete transponderje. Ražman, Fortuna,